Gel v laseh, usnjene jakne, oprijete hlače, rock glasba in vroča dekleta. Ne, ne govorimo o kakšni poletni zabavi za najstnike. Govorimo o vsem dobro poznanem mjuziklu Brilantina, ki je v lanskem letu pod producentsko taktirko Jureta Franka ter režijo Juga Radivojeviča elektriziral slovensko publiko. V nedeljo se je ekipa Brilantine predstavila tudi v Laškem, kjer so polno dvorano kulturnega centra preplavili spomini na glasbo 70-ih. Neverjetno energijo, ki jo izvajalci sejejo na odru, smo uspeli za vas ujeti na kamere tudi v uredništvu TV Laškega. Brilantinčki, kot sami sebi pravijo, so se med sproščenim pogovorom z nami spominjali priprav, zaupali pa so nam tudi, kdo izmed njih je tisti, ki samega sebe na odru kar najbolje pooseblja. Ja, jaz mislim, da lahko rečem, da smo super, ratelj smo nisaj ena taka enkratna ekipa, že tudi tekom vaj smo imeli proces poznavanja in ne samo delanje predstave, tako da to je doprineslo k temu, da se imamo zdaj res super, da vsaki predstavi na odru. Njihova sinhronost odraža tudi to, da so na odru z istim ciljem, ter da to, kar delajo, opravljajo z največjim užitkom. Najlepše to, energija je zelo mladostnična in najlepše to, da se lahko tudi par ur pred in po predstavi podružimo in se družimo tudi izven predstave in mislim, smo res ena taka jedrna ekipa, ki skupaj diha z istim ciljem in predvsem uživa. Povprašali pa smo jih tudi, kako so potekale priprave, saj je na odru ob plesanju in petju za kakovosten nastop potrebno veliko kondicije. Zanimalo nas je, ali so ob petju morda tudi tekli. Tekli med petjem glih nismo, smo pa plesali med petjem, tako da v bistvu priprave so bile več mesecev, kako smo se pripravili? 4 mesece. Imeli smo najprej ločeno pevske, ločeno plesne, igravske in pol počas smo začeli to združevati, da na koncu v bistvu je pol nastala ta predstava. Nismo zdaj glih laufali pa peli zraven, ampak smo pa igrali odbojko pa zraven peli, v bistvu tako smo samo en komad šele znali. Med dvema ognjema. Z robčki, ker nisem imel žog, pa ene par slik smo iz stene spili mogoče. Vse smo popravili, zdaj vse v redu. Ampak tako da ja, je bilo kar kondicijsko. Ekipa, ki jo je produkcija postavila na oder, je skupina neverjetno talentiranih pevcev, igralcev in plesalcev, ki so jim vloge tako rekoč pisane na kožo. Povprašali smo jih, kdo izmed njih je tisti, ki samega sebe kar najbolje pooseblja in ni trajalo dolgo, da smo izvedeli. Jaz drugač mislim, da ne. Zato, ker jaz imam vlogo, ki je zelo... lahko rečem zajebana? Zajebana. Naporna. Mislim, se jaz sem tudi to, ampak jaz sem ful bolj prijazna. Ampak mi je pa, jaz imam rada bad guy-e, zato, ker so mi več plastni. Zato, ker noben... Mislim, good guy je zmeri good guy, bad guy pa zmeri bad guy in good guy, tako da mi je všeč prico, da je več plastna in to je zabavno igrat. Glede vlog, jaz mislim, ko sem se pač prijavil na audicijo in pol skozi pač proces in vse, nekako sem čutil in tudi upal, da bom dobil to vlogo, ki sem jo. In marsikdo, ki je Keniki, se pravi, to je fant od Rico in je isto... Je isto predstav... Tako ja, skozi je neki konflikt med njima, kreganje in tako, tako da je Keniki zelo podoben, pač, dajmo reči, karakterno korico, isto je bad guy, je tako, dajmo reči, zajeban, ne, in tako, ne kaže čustev, je tak bolj mačo, tako ja. In kaj briljantinčki sporočajo tistim, ki si predstave še niso ogledali? Če si želite videti... Oziroma, če želite biti 3 ure zabavani in se izklopiti iz vsakdana, če se želite imeti fajn, če želite poslušati glasbo, ki gre v šest in tam ostane še kar nekaj časa in če želite videti to mladostniško energijo, o kateri tako veliko govorimo in se jo nadejamo, pridite na Brilantino, vabljeni, mi se imamo fajn, vi se boste imeli pa z nami. Tisti, ki po predstavi nastop opišejo znanim stavkom klobuk dol, enostavno ne znajo zbirati besed za pohvale.
Ljubezen in vroča energija najstnikov, ki so se za vas predstavili na odru Kulturnega centra Laško, kar kliče po tovrstnih predstavah. Samo pomislite, da so takole nekoč žurali naši starši, dedki in babice. Mi pa za konec za briljantino dodajamo samo en stavek. You're the one that I want.